Jutrišnja stavka sindikatov bo ohromila delo v javnem sektorju. Stavko je napovedalo 16 sindikatov in čeprav njihove zahteve niso enotne, jih lahko strnemo v zahteve po višjih plačah in... Zahteva po začetku pogajanj o odpravi anomalij, ki jih je povzročila vlada sama s tem, ko je podpisovala parcialne dogovore z drugimi sindikati. Na posameznih področjih bodo stavkali različno. Na finančni upravi so v skladu z zakonom o finančni upravi dolžni izvajati vnaprej določene naloge. Nenujni opravki pa bodo morali počakati na petek. Zdaj, sami naši odjemalci naših storitev oziroma stranke v naših postopkih bojo pač izvedle, se bojo po določenih področjih, se bomo zagotavljali določene storitve, vendar bojo pri tem vsekakor pa nekaterih upravil ne bojo mogli opraviti tiste dane. Študentje na univerzah ne bodo opravljali izpitov, delo pa bo potekalo. Tako, da je odpovedan pedagoški proces, torej pedagoški delavci ne bodo izvajali predavanj, govorilnih ur, nepedagoški delavci pa ne bodo opravljali svojega dela, knjižnice bodo zaprte, prav tako ne bo uradnih ur v strokovnih službah. Del stavke bo potekal tudi na shodu v Ljubljani, ki se mu bodo kljub oddaljenosti pridružili tudi zaposleni na Univerzi v Mariboru. Iz upravne enote Maribor so nam sporočili, da bo stavkalo 90 od vseh 131 uslužbencev. Oba krajevna urada, ki imata jutri uradne ure, bodo zaprli in stranke preusmerili na sedež upravne enote. Stavka pa bo tudi v centrih za socialno delo, kjer bodo jutri zagotavljali. Nujni delovni proces, ki je potreben, da se zavaruje življenje in zdravje ljudi, tako da bodo na Centru za socialno delo dejansko bomo izvajali prvo socialno pomoč ob nujnih opravilih, to je po telefonu in tudi osebno. Seveda se bo tudi sproti ocenjevalo, če je res nujno, kar bodo prihajali. Sicer glavno omejitev morda za uporabnike oziroma stranke centra bo to, da se vloge recimo za uveljavljanje pravic iz javnih sredstev in za starševsko varstvo jutri ne bodo sprejemale. Svoje vrata bodo zaprle tudi številne kulturne institucije, med drugim tudi Mariborska mestna knjižnica. Večina delavcev Mariborske knjižnice odločila za stavko, ne, smo izpeljali to glasovanje in smo v bistvu množično podprli, da bo jutri naše enote, vse enote Mariborske knjižnice ostale zaprte. V bolnišnicah stavke ne bodo občutili mladoletni in starostniki. Ostali naj bi čakali dlje, saj nenujnih storitev zanje ne bodo izvajali. Tudi lekarne bodo svojo dejavnost omejile. Tako, da bomo med 10. in 13. uro zaprli lekarne na nivo dežurstva. Farmacevti v javnih lekarniških zavodih smo preobremenjeni, zaposlenih nas je bistveno premalo in smo zelo slabo plačani. Predstavniki sindikatov zato ljudem predlagajo, naj svoje opravke raje odložijo na naslednje dni in se tako izognejo številnim nevšečnostim.